Boga izbrani smo, kjer ti slavo zbor naš poja, ker si ljubil nas do zdaj in boš ljubil vekomaj. Verni vsi te zdaj slavi, ki živi v resnici pravi. Si pojo kakor angeli v višavi, zboru tole naj doni. Svet si, svet si, svet si ti. Naj se tebi ne glasi, čast in večna hvala za presveto rešnjo kri, ki nam je življenje dala. Slava bodi Kristusu, našemu rešitelju. V imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Biblično vodilo za teden, ki je pred nami, je zapisano v pismu Filipljanom in se glasi: Veselite se v Gospodu zmeraj. Ponavljam vam, veselite se. Vaša dobrota naj bo znana vsem ljudem. Psalmist 112. psalma pa je zapisal: Ko Gospod zopet pozida Sion, se prikaže v svojem veličastvu, se obrne k molitvi siromakov, njih prošnje ne bo zavrgel. Zakaj Gospod se je ozrl svojega zvišenega svetišča? Z nebes je pogledal na zemljo, da bi slišal vzdihovanje jetnikov in rešil nje, ki so bili izročeni smrti, da bi Gospodovo ime oznanjali na Sionu in njegovo hvalo v Jeruzalemu. Amen. Priznajmo in obžalujmo naše grehe in prestopke. Gospod naš Bog, prihajaš k nam in vstopaš v naše življenje. Velikokrat neopazno po ljudeh, ki nas razveseljujejo in ki nas potrebujejo, ki govorijo resnico in so žejni tvoje pravičnosti in svetosti. Ti veš, kako smo jim prisluhnili ali izpolnili tisto, kar so od nas pričakovali. Zdaj, ko se ponovno odpira nebo in tvoja slava prihaja k nam, nam odpusti vse zamujeno. Pomagaj nam odstraniti vse ovire in bodi milosten do nas. Amen. Besede milosti so zapisane pri starozaveznem preroku Izaiji in se glasijo: Vstani, sveti se, ker je prišla tvoja luč in veličastvo Gospodovo sije nad tabo. Zakaj, glej, tema pokriva zemljo in ljudstva mrak. Nad tabo pa sije Gospod in njegovo veličastvo se sveti nad tabo. Slava Bogu na višavah.
molimo. Naš nebeški Oče, Bog miru in radosti, samo še malo in vsi pojdemo k Tvoji luči, ki osvetljuje naše mračne globine. Tvoj Sin je bil rojen, da svet ne bi živel v temi, ampak v luči. Velika je Tvoja milost za človeški rod nedosegljiva. Ampak prav v tem je veselje za nas. To radost in navdušenje nam daj doživeti, da se naša srca napolnijo z bogatstvom ljubezni, ki je darovana svetu. Vse nas in vse v dvomih in nemiru živeče podpiraj, da se bomo z veseljem bližali prazniku radosti in miru. Amen. Spoštovani, Izaija je po Božjem navdihu zapisal čudovite obljube, skrite v Kristusu Jezusu. Na Božje obljube, izpolnjene v njem, so se skozi zgodovino v veri odzivali mnogi. Za nas danes pa je še bolj pomembno, kako se bomo na nje odzvali mi sami. Jezus Kristus pričakuje naš odziv. On sam je namreč začetnik in dopolnitelj naše vere. Prerok Izaija je v veri zapisal naslednje preroške besede. Kajti dete nam je rojeno, sin nam je dan, oblast je na njegovih ramah, imenuje se čudoviti svetovalec, močni Bog, večni Oče in knez miru. Oblast se bo širila in miru ne bo konca na Davidovem prestolu in v njegovem kraljestvu. Vzpostavil ga bo in utrdil s pravico in pravičnostjo od zdaj in na veke. Gorečnost Gospoda nad vojskami bo to naredila. Sklonimo glave na molitev. Gospod Bog, ob prižiganju četrte sveče se ti zahvaljujemo za Tvojega Sina, Jezusa Kristusa, ki
ki je čudoviti svetovalec. Pomagaj nam, da se bomo v vsakem trenutku zatekali k njemu po vodstvo in pomoč. On je princ miru. Mi, ki smo živeli v strahu, bojazni in nemiru, smo našli milost in mir v obljubi večnega življenja v Kristusu Jezusu, našem Gospodu. Naj se v naših mislih, besedah in dejanjih v vsakem trenutku proslavi Tvoje ime, saj Tebi pripada vsa čast, moč in oblast na veke vekov. Amen. Zaslepi moje oko, Tvoj sijaj naj zaslepi moje oko.
Poslušajmo zdaj Božje besede, ki so določene kot oltarsko berilo in ki so zapisane v drugem pismu Korinčanom, v 4. poglavju, od 5. do 8. vrstice sledeče. Saj ne oznanjamo sebe, ampak Jezusa Kristusa, Gospoda, sebe pa le kot vaše služabnike zaradi Jezusa. Kajti Bog, ki je rekel, iz teme bo zasvetila luč, je zasijal v naših srcih zaradi razsvetljenja Božjega veličastva na obličju Jezusa Kristusa. Ta zaklad pa imamo v lončenih posodah, da bi bila ta presežnost moči Božja in ne iz nas. Od vseh strani pritiskajo na nas, pa nismo utesnjeni. Ne vidimo poti, pa jo še najdemo. Blagoslovljeni so vsi, ki Božje besede poslušajo, jih v svojem srcu obdržijo in po njih živijo. Sedaj pa izpovejmo našo vero v trojedinega Boga. Zato skupaj molimo apostolsko veroizpoved. Jaz verjem v enom Bogu, Oče vsemogočemu, stvoriteli nebe in zemlje. Jaz verjem v Jezuše Kristuše, Sinu Božjem, edino rojenome Gospodne našemu, ki se je poprijel Duha Svetoga, porodil se je z device Marije, trpel je pod Poncijom Pilatom, križan je bil, mrav je pokopanje. Šel je na pekel. Na tretji den je z mrtvih stano, šel je v nebesa, tam sedi na desnici Boga oči vsemogočega. Od tam pride sodit žive in mrtve. Jaz verjem v svetom duji, sveto, vesolno, krščansko cerkev, občestvo svetih, grejev odpiščanje, tejla stajenje in žitek veke večen. Amen. Luce la porta, certita, brava.
Dragi bratje in sestre, vsem skupaj lep pozdrav v imenu našega Gospoda in odrešitelja Jezusa Kristusa. Prisluhnimo Božji besedi, ki bo služila kot temelj za današnjo pridigo in se nahaja v Evangeliju po Mateju, drugem poglavju od 3. do 6. vrstice. Takole pravi Gospodova beseda. Ko je kralj Herod to slišal, se je znemiril in ves Jeruzalem z njim. Sklical je vse velike duhovnike in pismouke ljudstva ter pri njih poizvedoval, kje je rojen Mesija. Rekli so mu, v Betlehemu, v Judeji, kajti takole je pisano po preroku. In ti, Betlehem, dežela Judova, nikakor nisi najmanjši med Judovimi voditelji. Iz tebe bo namreč prišel vodnik, ki bo pasel mojo ljudstvo Izraela. Amen. Danes bomo razmišljali o Božjem delu skozi navidezno nepomembnost. Na kaj pomislite, ko slišite besedo nov začetek? Mogoče pomislite na svoje otroke ali bližnje, ki so se znašli na prelomnici svojega življenja, bodi si študija, profesionalne kariere, naraščaja ali drugih pomembnih mejnikov življenja. Mogoče v luči trenutnih razmer vidimo naslednje leto kot nov začetek, ki je kot luč na koncu tunela pri boju zoper koronavirus z novim odkritim cepivom. Danes bomo razmišljali o pomembnem trenutku, ki je sprožil nov začetek v navidezno nepomembni vasici. Govorim o majhni vasici, ki nosi ime Betlehem. Okrog božičnega časa veliko slišimo o mestu Betlehem. Tudi ena izmed božičnih pesmi nosi naslov O majhno mesto Betlehem. Ime te vasice poznamo, ker je to rojstni kraj Jezusa. Pa vendar je to bil majhen kraj, z zgolj nekaj 100 prebivalci. Lahko bi jo torej označili kot dokaj nepomembno vasico. Ime Betlehem pomeni hiša kruha. Verjame se, da so se v Betlehemu potniki ustavili ter okrepčali pred svojim prihodom v veliko mesto. Ta vasica, ki je bila zgrajena tako rekoč v senci Jeruzalema, je bila torej na nek način nepomembna ali celo mogoče spregledana. Vse dokler jo Bog v polnosti časov ni uporabil za novo poglavje, za nov začetek v njegovem odrešitvenem načrtu. Zato prvič, Bog in nov začetek v navidez nepomembnem Betlehemu. O kakšnem novem začetku pa sploh govorimo? Starozavezni prerok Natan je kralju Davidu naznanil naslednje. 2. Samuelova, 7. poglavje, 11b in 16. vrstica. Gospod ti oznanja, da ti bo Gospod naredil hišo. Tvoja hiša in tvoje kraljestvo bosta obstala pred teboj na veke. In tvoj prestol bo utrjen na veke. Betlehem je bil tudi rojstni kraj kralja Davida.
torej izvirni kraj njegove dinastije, ki je vladala iz Jeruzalema. V tej majhni vasici je bil začetek tiste kraljevske linije, ki je izraelsko ljudstvo vodila do največjih zgodovinskih trenutkov, razširjanja ozemlja, do večjega bogatstva in boljšega znanja, ter seveda tudi do gradnje veličastnega templja v Jeruzalemu Bogu na slavo. Vsak kralj, ki je vladal, je bil povezan s to navidezno nepomembno vasico z imenom Betlehem ali hiša kruha. Pa vendar to v Božjih očeh ni nič nenavadnega. Ko pogledamo v svet, lahko opazimo, da ima moč, pomembnost, ugled, kar veliko vlogo v dojemanju nas, ljudi. Mnogi menijo, da je zelo pomembno biti povezan s pomembnimi ljudmi, ter si tako zagotoviti večjo moč in vpliv za najboljše rezultate. Zato je zanimivo preučevati sveto pismo z namenom, da bi ugotovili, kako deluje Bog, na kakšen način izvršuje svojo obljubo, ter kako izpolnjuje svoj odrešitveni načrt. Ugotovimo namreč, da si Božje kraljestvo utira pot med nas ljudi na obraten način. To pomeni, da začne z izbiro navidezne nepomembnosti in se nato razvija v veličastvo ter pomembnost. Ključni pomen tega načina delovanja je, da nihče ali nič ni premajhno, da nihče ni nepomemben v odrešitvenem načrtu, ki ga izpolnjuje Bog. Bog tako deluje, da bi skozi človeško slabost pokazal svojo moč, svojo modrost, svoje veličastvo ter dal vsemu stvarstvu jasno sporočilo. Ustavite se in spoznajte, da ni Boga razen mene in da mi ni nič nemogoče. Berite sveto pismo, spodbujam vas. In videli boste, da je polno primerov, ko Bog uporabi ljudi ali sredstva, ki se nam zdijo neumna ali celo zaničevana, da bi izpolnil svojo voljo, da bi povzdignil svoje ime med nami ljudmi, ter da bi v naše življenje prinesel svoj blagoslov. Zato razmislimo na kratko tudi o drugič Bog in njegovo delovanje med ljudmi. Spomnimo se besed apostola Pavla vernikom v Korintu glede Kristusovega križa. 1. Korinčanom 1.18. Beseda o križu je namreč za tiste, ki so na poti pogubljenja, norost. Nam, ki smo na poti rešitve, pa je Božja moč. Apostol torej izpostavlja, da je Bog spostavil most ali pot rešitve, ki se na prvi pogled zdi popolnoma neumna, absurdna ali neracionalna. Namesto, da bi za rešitev za človeštvo, da bi si to priboril s pompom ali s svojo božansko avtoriteto, se je odločil, da odrešenje za človeka ponuja preko križanega
Kristusa. Tako ta zaničevan stari križ postane v Božjih očeh in v Božjih rokah orodje sprave in most, ki vodi v nov začetek in novo realnost. Skozi stoletja so besede preroka Natana, ki jih je napovedal Davidu, živele naprej. Tvoja hiša in tvoje kraljestvo bosta obstala pred teboj na veke in tvoj prestol bo utrjen na veke. Mnogi kralji, ki so zamenjali Davida, so razočarali, kakor je s svojo nepremišljenostjo mnogokrat razočaral tudi sam kralj David. Toda ljudje so se oklepali vere v Boga, ki je zmožen narediti vse novo. Zato je tudi prerok Mihej napovedal v 5. poglavju, 1. vrstica, ti pa, Betlehem, Efrata, si premajhen, da bi bil med judovimi tisočinami. Iz tebe mi pride tisti, ki bo vladal v Izraelu, njegovi izviri so od nekdaj iz davnih dni. Kot nam pričujejo evangelisti, se je ta prerokba izpolnila v rojstvu kralja nad kralji. V majhni vasici, ki je v primerjavi z Jeruzalemom, ki je bil versko in politično središče, nepomembna. Ter tako omogočil nov začetek za vse človeštvo. Ta nenavaden Bog uporabi navadne ljudi, kot je ponižna Marija, tesar Jožef, preprosti pastirji, kot osrednje like v njegovi veseli novici. Uporabi pribežališče za živali, da bi se v njem rodil Mesija, Kristus, ki prinaša ljubezen in mir, ter po sebi ponuja nov začetek za vse ljudi. Naš Bog je vedno bil in je Bog novih priložnosti in novih začetkov. Pomislimo samo, kaj vse se lahko zgodi, ko Bog začne nekaj novega v našem življenju. Morda kdo izgublja pogum, ker meni, da ni dorasel določenemu izzivu. Lahko, da ima kdo nerealna pričakovanja od nas ali jih imamo mi do njih. Ali pa preprosto ga skrbi za prihodnost in izgublja voljo, ker so ga okoliščine popolnoma preplavile. V tem se lahko mnogokrat prepoznamo. Ne glede na to, kakšne so naše okoliščine, nam v tem trenutku Bog ponuja priložnost novega začetka z njim in v njem. Zato na koncu razmislimo še tretjič, Bog in priložnost za nov začetek v našem življenju. Ko Bog enkrat poseže v naše življenje, se vse spremeni. To pomeni, da se odzovemo na Božji klic po veri v Jezusa Kristusa, ter dojemamo svet iz Božje perspektive. Ko smo duhovno oživljeni, Božjo besedo doživljamo kot živo in dejavno v našem življenju. Takrat, ko se soočamo z negotovostjo, ker se nam zdi, da so obeti slabe, nismo prepuščeni na milost ali nemilost.
Ampak Sveti Duh oživlja našo dušo ter utrjuje naša klecava kolena. Ko se torej soočamo z življenjskimi izzivi, se podobno kot kralj David, Marija, Jožef in drugi, tudi sami zatekajmo k Bogu po pomoč, ter mu zaupajmo, da lahko On, ki mu ni nič nemogoče, naše slabosti obrne v prednosti. Samo predstavljamo si lahko, kaj bi se zgodilo, če bi ti ljudje, ki sem jih naštel, vrgli puško v koruzo, misleč, da niso primerni za to, da bi jih Bog uporabil za svoje veliko delo odrešitve. Vendar to se ni zgodilo, ker so vsi globoko verjeli, da lahko vsemogočni Bog skozi navidezno nepomembnost naredi velike stvari. Zato nam Bog skozi rojstvo v odrinjenem pribežališču za živali ter potujočem učitelju, ki ga je namesto nas zadela kazen na križu Golgote, podeljuje milost, ki je večja od vseh naših predstav. Po veri v Kristusa nas sprejema v svoje kraljestvo. Odpušča nam naše grehe. Ter po Svetem Duhu daje zagotovilo, da smo njegovi ljubljeni otroci, ki bodo z njim živeli v večnosti. Pomaga nam, da kot Kristusovi učenci uporabljamo svoje darove in talente na njegovo slavo ter bližnjemu blagoslov. Ko nam torej Bog omogoči ta nov začetek, nas obenem kliče, da sledimo zgledu našega Gospoda, ter tudi sami oznanjamo evangelij, ki vsakemu ponuja večno preobrazbo. Zato, dragi bratje in sestre, čeprav je letošnji božični čas dokaj nenavaden, pa se zavedajmo, da je Božič kljub razmeram nemogoče preklicati. Zato se v krogu najdražjih spomnimo, da nam je Bog skozi navidezno nepomembne dogodke omogočil novo življenje. Ker smo Bogu pomembni, se nam je po svojem sinu približal in nas odkupil. Po veri v Kristusa se mu tako približajmo tudi sami, ter spodbujajmo drug drugega v veri, ljubezni in upanju. Zaključujem z besedami apostola Pavla iz drugega pisma Korinčanom 4. Poglavja 7. Vrstice. Ta zaklad pa imamo v lončenih posodah, da bi bila ta presežnost moči Božja in ne iz nas. Sklonimo glave k molitvi. Vsemogočni Bog, naš nebeški Oče, zahvaljujemo se Ti za Tvojo ljubezen, skrb in milost do nas ljudi. Hvala Ti za rojstvo, za življenje, smrt, vstajenje in vnebohod Tvojega Sina Jezusa Kristusa. Hvala Ti za preobrazbeno moč Evangelija, ki nam odpira vrata v nov začetek s Tabo. Hvaležni smo, da smo lahko po veri v Kristusa postali Tvoji sodelavci in Tvoji ljubljeni otroci.
zavedamo se, da smo ljudje krhka bitja, vendar pa obenem trdno verujemo, da tebi, Bog Oče, Sin in Sveti Duh, ni nič nemogoče. Zato prisluhni naši prošnji in nam pomagaj, da bomo v življenju še naprej pozorni na Tvoje delo med nami ljudmi, skozi navidezno nepomembnost. Vse to molimo in se Ti zahvaljujemo v imenu, ki je nad vsemi imeni, Jezusu Kristusu. Amen. Zbrani kot krščanska skupnost, ponesemo pred Božje obličje vse naše bolne družinske člane,
sorodnike, prijatelje in znance. Molimo. O Bog, naš odrešitelj, pokaži svoje usmiljenje celi človeški družini, ki je v teh časih obiskana in obtežena s boleznijo in strahom. Prosimo te, pridi nam na pomoč, še posebej zdaj, ko se koronavirus širi po vsej zemlji in v Sloveniji. Ozdravi bolne, podpiraj in varuj njihove družine, svojce in prijatelje pred okužbo. Podari nam svojega duha ljubezni in preudarnosti, da bomo sodelovali pri omejitvi in obvladovanju virusa, ga omejili in premagali. O Bog, naredi, da bomo pozorni in zmožni sočustvovanja z vsemi, ki trpijo za mnogimi boleznimi, ki ljudem povzročajo trpljenje in pri mnogih tudi smrt. Gospod, daj moč in opogumljaj vse tiste, ki delajo v zdravstvu, v bolnišnicah, zdravnike in zdravnice, ki se posvečajo nalogi zdravljenja in skrbi za bolne in njihove družine, ter na tisoče in tisoče vseh ostalih, ki se izpostavljajo, da bi pomagali drugim. Spodbujaj in navdihuj vse znanstvenike in raziskovalce, ki si prizadevajo za nova zdravila in cepiva, da bodo uspešni in bodo čim prej prišli do potrebnih rezultatov in rešitev. Nebeški Oče, prosimo te tudi, obvaruj ljudi, ki bodo zaradi gospodarske krize ostali brez zaposlitve in sredstev, ker se bodo mnoga delovna mesta zaprla. Bodi tudi vse politike in politično odgovorne, da bodo govorili resnico in tako tudi ravnali. Da se ne bodo širile neresnice in napačne informacije, temveč da bo vladala pravičnost za vse ljudi in bo vsak deležen tvoje ozdravitve. O Bog, prosimo te še posebej, ozdravi ta svet. Ozdravi nas telesno in duševno. Ozdravi naša srca, naš razum in naše misli. Ter v ta svet mnogih preizkušenj pošli tvoje upanje in tvoj mir. Prosimo te, nebeški Oče, v tvojem milostnem naročju ohranjaj vse umirajoče. Tolaži njihove svojce, tolaži vse, ki so obupami. O Bog, ohrani vso človeško družino in celo tvoje stvarstvo v tvoji veliki ljubezni. Gospod, sliši in usliši našo prošnjo. Amen. Gospod, usliši našo prošnjo, Naša bogoslužja lahko spremljate vsako nedeljo ob 10. uri na TV Ideja, YouTube ali Facebooku. Prisrčno vabljeni, da se nam pridružite preko digitalnih medijev. In mir Božji, ki presega ves človeški razum, naj obvaruje naša srca in naše misli po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Primi oči srca, Bog, primi oči srca, radite.
Na koncu naše Božje službe pa skupaj molimo Gospodovo molitev ali Oče naš. Oče naš, ti, ki si v nebesaj, posveti se ime Tvoje, pridi k nam kraljestvo Tvoje. Bojde volja Tvoja, kak je v nebesaj, tak i na zemlji. Krija našega vsakdanjega, daj nam ga ignes in odpusti nam dolge naše, kak i mi odpuščamo dolžnikom našim. In ne vperaj nas v skušavanje, nego oslobodi nas od hudega, ali je Tvoje kraljestvo, zmožnost in dika na vse veke. Amen. Sedaj pa sprejmo še Božji blagoslov. Blagoslovi nas, Gospod Bog, in obvaruj nas. Razjasni, Gospod, svoje bliče nad nami in se nas usmili. Obrni, Gospod, svoje bliče proti nam milostno in daj nam svoj mir. Amen. Bog zbožni, orožje.